Zavod Gremo mesto nadaljuje uspešno tradicijo, ki je zaživela lanskega julija s ciljem, da središče dolenjske prestolnice spet zaživi. Zopet so nas presenetili obiskovalci, prijetno presenetili, tako da mesto zopet živi, mesto je zopet polno, imamo polno dogajanja na ulicah, trgovci smo pripravili zopet presenečenje, popuste, odprti smo do polnoči. Številni ponudniki so bili zadovoljni, da imajo nekoliko več dela. Budno pa spremljajo tudi vse dogajanja okrog napovedne prenove mestnega središča in si želijo življenja, trgovin, dogajanja, večernega, dnevnega, obiskovalcev. Splošno najbolj, da glavni trg zadiha. Ne. Čim več ljudi, tem bolj za naš ponudnike. Ne. Želim si v bistvu na glavnem trgu neke spremembe bi se mogle zgoditi, ampak za samo zaporo celega glavnega trga pa nisem glih pristaš tega. Mesto vsekakor potrebuje prenovo, a ne? Tako da se veselimo, kako bo mesto zgledalo po prenovi, malo se pa bojimo trgovci, kako bo zadeva zgledala med prenovo. Tukaj bomo zelo tesno sodelovali z mestno občino, zato da bomo vedeli, kako bo ta potekala in obenem upamo, da čim hitreje, dodaja Petančičeva.